Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 12. epizodo podcasta Goreči grm. Danes je z menoj Uroš Kuzman, eden najbolj znanih stand-up komikov v Sloveniji, ki je obenem tudi doktor matematike in predavatelj na Fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani. Uroš je medijska osebnost in medije običajno zanima, kako je mogoče, da združuje zanimanja za tako raznoliki dejavnosti, kot sta stand-up in matematika. Večina pa niti ne ve za njegove ostale dejavnosti. Uroš je namreč zelo aktiven tudi v civilni družbi. Konkretneje pri Planinski zvezi Slovenije, pa pri Šaleškem študentskem oktetu in še kje. Kaj je skupni imenovalec vseh njegovih dejavnosti? Je za močne talente na tako različnih področjih potrebno veliko osebne discipline ali gre za danosti, ki pač nam večini ostalih niso in nikoli ne bodo dostopne? Sej, mojo tezo poznaš, ne? V vsakem od nas se skriva dovolj darov, če smo jih le pripravljeni odkriti in množiti. In Uroš piše prav takšno zgodbo. Zgodbo velike proaktivnosti pri množenju svojih darov. Vesel bom tvojih komentarjev in predlogov na matej@socialna-akademija.si. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Uroš. Lepo zame te. Lepo te je videti po dolgem času. Ej, hvala enako. Pogledal sem kar nekaj intervjujev s teboj in vedno ti piše Uroš Kuzman, stand-up komik in matematik. Tako je, to je v bistvu nekaj tak, veš, ko hočejo novinarji ali pa ljudje smo navajeni dati pod ime nek naziv, neko stvar in to je v bistvu tisto, kar mene najbolj determinira, zdaj vsaj zadnja leta, zadnji 10 let zihr, pač matematik kot služba, komik kot popodanski SP, oboje pa dovolj široko, da razumeš še kaj druga spodi, ne? Pač da razumeš pod matematik tudi pedagog, pa tudi učitelj, pa tudi, ne vem, zastavljalec ugank na televiziji, pod komik pa tudi lahko razumeš še malo glasbenih kantavtov, to je pač režiser, pač nekak te dve besedi jaz lepo povzameta. Ampak misli, da si celo nekam drgam, ne? Iskal voditla v tem. Ne, v bistvu mi je zanimivo, no, ker jaz sem prav razmišljal, sem te res zaradi tega tvojega povabil ta podcast in te nisem, ne? Yeah. Jaz sem te povabil pa zaradi tega, kako sva se midva spoznala. Pred 15 leti si bil ti predsednik mladinske komisije pri Planinski zvezi Slovenije in si tam uvajal čiste nove stvari. Opazil si, da Planinska zveza tem mladim, večinoma srednješolcem, ne ponuja neki dovolj pravih vsebin in si ti uvedel pojem mladinskega voditelja in si kar veliki inovacij uvajal v organizacijo. Ja, v bistvu Planinska zveza je taka zelo razvejana organizacija, tam imaš vrhunski šport, imaš skrb za planinsko infrastrukturo, imaš vodnike in v nekem trenutku smo mi zaradi zakonov, ki so pri športu, a ne, ki so veljali za področje športa, prišli do tega, da je bila neka izražena potreba, da vsi, ki delajo, vsi strokovni delavci, ki delajo, morajo biti polnoletni. Ker, če ti prevzemaš odgovornost za neko skupino, za karkoli, rabiš polnoletnost. In s tem smo v bistvu mi sami sebi odrezali neko generacijo mladih, ki so tam recimo med 15. pa 18. letom, ki bi dejansko lahko že nekak aktivno participirali, bi že lahko aktivno nekaj delali, ampak smo rekli, ne, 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 vi pa boste zdaj počakali do 18. leta in na ta račun smo jih tam v tistih srednješolskih letih zgubljali, ker so šli potem reš k skautom ali pa k tabornikom ali pa k nekim drugim stvarem in smo mi takrat začutili, čuje, mi pa moramo nekaj tukaj na tem področju narediti in seveda mora to biti čist drugače kot vse, kar mi poznamo, ker pač te srednješolci ne bodo prišli eni tetkov poslušati, kak predavajo, oni bi radi imeli mlade, oni bi radi imeli ljudi, ki so toliko stari kot oni, predavatle, ki so sam par let starejši od njih in smo se lotili pač tega projekta, da smo naredili takrat neko novo izobraževanje, mladinski voditelj, v bistvu tu smo sledili mal tem trendom, ki so bili takrat že v Sloveniji, teh nekonkurenčnih, ampak sorodnih organizacijah, že malo razviti in takrat smo pol do tebe tudi prišli. Bojan Rotovnik te je nekako spoznal in prepoznal kot tizga, ki smo ga rabili in se spomnim, da si prišel na naše izobraževanje, da si imel eno predavanje. Še vedno se spomnim, kak si ga začel, štartu si tak, da si neki kar stopu not, pa si začel predavati, pa neke grafe risati, pa,
pa pisati gor in da smo se vsi čudili, čakaj, kaj je zdaj to, kaj se zdaj to dogaja, a smo res tako slabega... Sam res, da se jaz to spomnim. A smo res tako slabega predavatla šli poiskati, pa oglaševali smo ga, kako bo zdaj prišel en, ko res zna, ko bo res ful fajn povedal in prve pet minut smo bili kar si malo zmedeni, ker nekak smo se gledali, kjer te bo ustavil, kdo ti bo rekel, wow, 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 tole je pa malo prehudo, posli se pa ti sam ustavil, pa se rekel, ok, to je bil hecno, zdaj pa gremo se mi zares pogovarjati. Ne? Ja, in pa smo se pogovarjali o tem, kakšna je razlika med predavateljem pa med mladinskim delavcem, po mojem. Tako, mi smo takrat kot neka organizacija, ki usposablja mlade ali pa starejše, tudi smo bili ful navajeni tega, da ti predavaš z nekimi powerpointi, pa da kažeš neke vrvi, pa da vozlaš na in tisto je bilo recimo jaz tek potem en tak pokazatelj, a, glej, se v bistvu je dost, da se ti s folkom sam pogovarjaš, se v bistvu, če ti dovolj za široko zastaviš neko temo, neki, kar ima vsak svoje mnenje o tem, kak bi mogel biti voditelj, kak bi mogel biti nekdo, ki dela z ljudmi, se je to že lahko dovolj za to, da imaš ti eno uro pa pol, se ni treba zatekati k nekim didaktičnim stvarem. Ne? In ta vtis takrat mi je bil tak ful pozitiven, tudi jaz sem ful potegnil takrat ven, kot nekdo, ki je pol to pol ustvaril vsako leto oziroma ki je poskušal na tak način tudi nagovarjati ljudi. Ampak te dve vlogi, matematik in stand-up komik, zdaj smo ugotovila še bivši šef mladih Planinskih zvezi Slovenije. Tako. Kaj so še vloge? Dobro, eno, na katero sem ponosen, da jo imaš mož in oče dveh otrok. Tako, tako. To so zdaj, to je recimo zdaj ta glavna vloga, ne? plus tole poučevanje nadaljavo. Pač zdaj se mi zdi, jaz sem celo mogoče, da za intervju bi bilo ful boljš, če bi mi imela ga 5 ali pa 10 let nazaj, ker takrat bi bilo teh vlog še več. Ne? Tak se mi zdi, potem, so se ti zreducirali. Ja, seveda. Mislim, zdaj, ko ti enkrat imaš, a ne, ko imaš toliko velik stvari v življenju, pa recimo še družino, pa redno službo, pa nek ong hobi, potem gre mal na manj. Seveda, mora iti mal na manj. Ne? Ker včasih sem bil še, ne vem, basist v funky bandu, pa sem bil še pevcu v akademskem pevskem zboru, pa pevcu v šaleškem študentskem oktetu. Ne? In to se zdaj tako vse malenkost bolj krči, tako da sta te dve ta glavni špuri ostali. Recimo ena taka vloga, ki je pa nadomestila to voditeljsko vlogo v tej klasični obliki, to je, da delaš z enimi otroki, ki jih ne poznaš, to vlogo sem uspešno nadomestil, ker delam zdaj z družinskimi skupinami. Ne? To je, delam družinske planinske tabore in to zdaj zadnjih par let ful intenzivno, v bistvu to je tak en velik del našega načina preživljanja prostega časa. To jih imaš več na leto, ali kaj? Tako, imamo več taborov na leto, tudi več različnih skupin. In si skozi z družino tam? Ja, in sem svojo družino tam, a ne, sem za svojo družino tam in z drugimi družinami in v bistvu potem oblikujemo pač neke vrste drugačen program, a ne, ker ti pač imaš tudi, če imaš družine, imaš drugačne dinamike, ful bolj moš spoštovati to, da je pač družina celica, ki ima neke potrebe, pa hkrati, da aktivnosti morajo biti take, da niso preč engagane, to je ne moš ti zdaj pričakovati, da boš imel cel dan 100% pozornost, ker eni imajo male otroke, pa jih morajo podojiti vmes, pa jih morajo pelati, pa enega spati. Tako moraš imeti recimo manj aktivnosti, ampak tiste, ki jih pa imaš, jih pa prilagodiš tako, da se lahko vsi bodi si vključijo, bodi si pa tudi, če se odločijo, a ne, da se umaknejo. In to je mal drugačna oblika dinamike, ampak res ta način dela je zdaj men in moji družini postavil res ful super način za preživljanje prostega časa, ker prvič kaj je foja je, da tvoji otroci se imajo ful boljši, če so v družbi drugih otrok. Ne, če greš ti sam z družino na dopust, ali pa z babico, pa z detkom, avtomatsko si ti tist, ki mora biti najboljši prijatelj v svojem otroku. To je, ti moraš nekak njega animirati, moraš poiskati neke vzvode, kako, moraš razmišljati o tem, kako boš organiziral njegov čas. Ne. Ko greš takle z različnimi družinami, se meni, ko imam zdaj že 9 pa 7 let stare otroka, meni se zgodi, da jo po cel dan ne vidim, ker ne vem, kje so, pač hodijo okoli po gozdu, neki lazijo, neke igre se grejo, sami se spomnejo. V resnici, kar mal odrivajo naš starše na stran, ne? In je super, ne? Ker se potem v bistvu ful zaigrajo, imaš tudi ti nekaj od dopusta. Druga stvar, ko je ful fascinantna, je to bila, ko sem imel še mal manjše otroke, ne? Vsako ima mal manjše otroke, ti greš na dopust, daš otroke spati in to je to. Zdaj pač lahko pogledaš film, lahko pogledaš serijo, lahko spiješ kako pivo, ampak to je to. V bistvu ni nič kaj bistveno drugač, kot je doma, sam da si v eni hotelski sobi. Ne? Če greš pa tako,
pa dajo vsi otroke spati in zvečer vsi pridejo na pivo. Kaj pomeni, imaš ti tam, recimo, po 9 uri do 11, imaš ti en tak socialni moment in jaz se spomnim, ko sem prvič šel na tako taborenje, sem prav poštudiral s neko, glej, vidiš, zdaj pa mogoče bo pa moje življenje še kdaj tako, kot je nekoč bilo, mogoče bo pa še jaz, daj imel prijatelje. Ne. Kot tretji, pa tudi pa najbolj mogoče pomemben vidik tega mi je pa to, ne, da ti recimo, ko imaš otroke, ti ne moreš zbirati prijateljev. Seveda ne moreš zbirati prijateljev z njega, on pač v šoli ima take in drugačne, ko greš enkrat na sestanek, v roditeljski sestanek, si te rečeš, jo, moj bog, kakje so tete mame, kakje so tete fote, če bo moj otrok prišel normalno ven iz te šole, ne? A veš, kaj misli, tako pač na takih stvarih, ko so pa tako malo tudi tematsko usmirjene, a je to zdaj planinski tabor, pa se mi zdi, da pol se res najde ta neko ravnovesje družin, ki imajo neke podobne vrednote kot ti. Ne, recimo, meni je fascinantno to, da na planinskih taborih nikoli ni problem telefon. Nikoli ni tega, un pa ma, oni pa igrajo, a bom jaz tudi, kdaj bom pa jaz imel, a nekaj to je recimo pač konstantna borba za starša. Te družine so navajene, da ko je nek planinski tabor, ko smo mi nekje v naravi, telefonov ni in potem tudi otroci ne iščejo. Če bi zdaj en prišel z enim telefonom, bi že naredil sanje celotni skupini, a ne? Tak pa v bistvu vsi imajo te iste vrednote, pa vsi radi hodijo v hribe, pa vsi sem se zdi normalno, da se zjutraj vstane, pa se gre v hribe. Pa da če ni zdaj glih najbolj komfortno za spat, da se pač potrpi, pa da se pač pomaga, pa da se odstopi poslo tistim, ko imajo manjše otroke. Ne? In se mi zdi, da je to pol tudi v bistvu s tem z vidika tega prenašanja vrednot na otroka najboljši medij. A ne? To je še ena vloga tvoja, ki jaz sploh nisem vedel. Jaz vem za mnoge članke v planinskih vestnikih, vem za mnoge knjige ali pa delčke knjig, ki si jih izdajal, vem za mnoge YouTube, vem za šaleški študentski oktet, za mnoge tvoja partnerstva z različnimi drugimi ustvarjalci, za zastavljanje ugank na TV-ju, ne? Ta množica vlog, ti imaš potrebo zdaj le v tem življenjskem obdobju, star si koliko, malo čez, skor 40, ne, malo? Krčati te vloge, pa jih poglabljati, torej učiti se naprej, pa plemenitati se v globino, ali bolj v širino, pa pogrešaš to širino? Glej, mislim, pač, ko imaš ti enkrat družino, se meni zdi, da je pač tista točka, ko ti moš evalvirati sebe versus družina. Ne? To je karjera versus družina. In zdaj imaš pač seveda primere ljudi, ki so ful uspešni, pa pol slišiš, da so njihovi otroci pa totalna sul ali pa da žene so depresivne pa teka, ne, in ti kot nek posameznik, ki je uspešen, ki mu grejo stvari, ki bi se lahko lotil vsega, kar bi mu pač padlo na pot, moš sem tukaj neko zavoro samo inicijativno potegnati. Ne. Recimo, če se zdaj spet vrnem k tem družinskim taborom, to je nastalo čisto iz te neke potrebe. Jaz sem začutil, da jaz ne morem več reči, ja, bom jaz šel za 12 dni usposabljati neke srednješolce v Bavšico ali pa nekam v eno planinsko kočo, bom pustil svojo družino doma samo, pa ženo, da se z otroki ukvarja, ne? Jasno, da tega ne moreš več narediti. Lahko jaz se odzovem na povabilo, pa gremo mi tja kot družinski izlet, pa jaz malo spredavam, pa gremo mi na en izlet, prespimo, pojemo zajtek, pa gremo domov, to gre, ne morem pa jaz več tega časa v taki meri namenjati, kot sem ga namenil, ko sem bil študent. In to je bil recimo en jasni indikator, ampak meni je bilo fajn, ker sem poiskal to alternativo, nekaj družinski tabor, jaz sem bili, aha, jaz še vedno lahko se grem prostovoljca pod pogojem, da v tem sodeluje moja družina. Torej lahko gremo tudi na akcijo markiranja planinskih poti ali pa na čistilno akcijo pod pogojem, da je pač to neka naša družinska stvar. In tukaj imam ful veliko sreče, da imam tudi strani žene to neko podporo, da smo oba dva s tem nekak zrasla gor in da se tudi obema zdi to nekaj smiselnega, da namajo obema to. Te prav razumem, da si v bistvu te vloge začel skupi neka klimat oziroma sinergijo med njimi iskati, ne? Da ne gre za to, a boš klestu te vloge, ampak da si dost ustvarjalen, tako kot si sicer v življenju ustvarjalen, pa jih poskušaš nekako skupaj limati. Ja, v bistvu, glih za to. Nastavijo neki novi produkti. Ja, v bistvu, a veš, Planinska zveza, recimo, kot taka, kot neka moja matična ta mladinska organizacija, je v enem segmentu hendikepirana, ker ni to tipična mladinska organizacija, to je mladi, v njej težje dobimo glas, ker se moramo boriti z vrhunskimi športniki, za svoj košček svobode pod soncem, pa z ne vem, unimi, ko imajo sekcije za tretje življenjsko obdobje, pa z unimi, ko markirajo poti, pa z unimi, ko imajo koče, ne, se moramo za to boriti. Ampak prednost pa je to, da ti dejansko ponuja pa
celo življenjsko neko stvar. Ne? To je ti znotraj planinske zveze, lahko rečeš, jaz sem štartil kot vodnik, pa sem šel v nekem trenutku, me je alpinizem začel zanimati, sem bil par let skozi alpinist, pol sem začel imeti eno sekcijo za tretje življenjsko obdobje, pol smo začeli delati planinske šole za odrasle. Res ti omogoča, da nekak pa še gorska reševalna na koncu. Tako, ne? Pa še gorska reševalna na koncu. Ja. In jaz v bistvu to vlogo voditla planinskega pač transformiral iz nekoga, ki je delal za srednje šolci, v nekoga, ki zdaj dela z družinami, zato da ni treba moja ženja razmišljati, na kjer tabor bo otroke prijavila. Stalno govoriš o nekem prototipiranju, o inoviranju, o tem, kako nastajajo nove stvari, pri matematiki je tudi veliko tega, domnevam, da pri stand-upu tudi. Ti si v velik svojih vlogah si učitelj, ne? Ampak jaz tam tako občutek, pa ne vem. No, vem iz najnih preteklih zgodb, da si v bistvu ful dober učenc. Kakšen si kot učenc? Kakšne so tvoje najboljše strategije, poti, kako se najlažje učiš? Podcaste poslušaš, knjige bereš, koliko jih moraš ponoviti, apliciraš? Jaz najbolj sem ta learning by doing. Ne? A veš, jaz recimo sem si kupil v srednji šoli bas kitaro in sem 2 tedna vadil in pol sem bil že v bendu. Ker sem vedel, da bend bo mene prosilo, da bom jaz res vadil. Ne? Ker tisto, da bom jaz zdaj tam doma sedel, pa bom neki tapko gor po kitari, pa si bom pobrekel neke tablature dol, pa vaje na YouTube, jaz moram imeti nek jasen cilj, jaz moram imeti na koncu nek nastop, mi imamo češ 3 mesece nastop, jaz moram zdaj to vaditi za tist nastop. Ne? Jaz sem tak zelo kampanski človek in tudi sem pač vajen, skozi leta sem se navadil tega, da se mečem sam v bazen, a veš, da se ono pač splavi, ne? Pač pet, če te le potegne dost, če se ti le zdi ta voda dovolj zanimiva, skoč not, pa pač pol bomo že neko. Če se ne moreš utopiti, se ti pač res ne more nič hudega zgoditi. Ne? In kakšen je ta mentalni proces tega, da se vržeš v bazen, ker to zahteva kar nekaj poguma, pa... Ja, jaz po moje, a veš kaj, jaz bi po moje, tak, če izhajam tak iz neke take svoje zgodovine, bi rekel, po moje je bil en delček tega, da sem jaz bil četrti otrok, ne? Ker so se starši že bistveno manj se ukvarjali s četrtim otrokom, bistveno bolj si samorastniški. Ne? Jaz se recimo spomnim, mene sta pri mojih 10 letih dala na avtobus, pa sem šel v Ljubljano nekam na pediatrično kliniko na en pregled sam pri 10 letih. Kaj tak zdaj recimo, to bi verjetno vsaj 2 socialni delavki prišle na dom malo vprašati, pa zgodba bi bila na preverjeno. Ne? Pač tukaj takrat je pa bilo to nekak, pet, se si sposoben, narisali so mi, kje moram v Ljubljani iti od avtobusne postaje do pediatrične klinike, ne, in sem šel. Ne? Pa recimo bi rekel, da pač ena stvar, ko je pri mene res taka olajševalna okoliščina, se mi zdi celo življenje. Recimo en tak dar, ko se ga sam niti ne zavedam, nisem zavedel do neke pozne starosti, je to, da nikoli do zdaj v življenju mi ni bilo treba skrbeti za eksistenco. Ne? Nikoli nisem imel v življenju težav, da bi mogel se matrati, da preživim. Mi kot družina nismo bili bogati, ne? Moja dva sta bila učitelja, ati je bil ravnatelj, mama je bila učiteljica, profesorica, nismo zdaj hodili na jadranja pa na ne vem, smučanje v Francijo, ampak nikoli pa ni bil problem. Če bi ti hodil v glasbeno šolo, bomo plačali, ni problem. Če bi ti zdaj šel študirati, bomo plačali, ni problem. Ne? Nikoli ni bilo. In to je meni res odprlo ful velik fokus oziroma ful veliko polje, kjer meni ni bilo treba delati za to, da bi nekaj, ampak sem lahko pač bil inovativen, kreativen, ni mi bilo treba gledati nekaj skozi prizmo enega denarja. Ne? In to je tudi meni zdaj v odraslosti, ko imam pač recimo službo matematika, ne? To je neko sidro, nek temelj. Imam zdaj to možnost biti inovativen in pred časom je rekel, ne, en tak zanimiv stavek mi je rekel Tim Vodopivec, ker se on se lotil tistega projekta 777. V 7 državah, v 7 dneh, v 7 jezikih je nastopil. In vsem nam se je zdelo to noro, pač, zakaj greš ti toliko časa posvetiti temu, da greš neki taga narediti, ne? Itak nič nismo od tega, itak verjetno se ti niti cel projekt ni pokril, si verjetno si sam plačil, da si to spelil, pa rekel, ja, res je, ampak razlika je med legacy pa currency. Ne? To je, kaj ti delaš za to, da preživiš in kaj ti delaš za to, da bo nekaj za tabo ostalo. Oziroma, da boš ti, ko boš gledal nazaj na svoje življenje, rekel, tole je bilo pa res dobro. Tega se pa res z veseljem spomnim. Ne? To je tisto, kar mene tek mogoče najbolj žene naprej, najbolj te potegne note posrka v neke inovacije, ker se mi zdi, da imaš, da če greš nekaj čist novega delati, s tem delaš legacy. Škaj se mi zdi, da taki fotri srednjih let, ima približno recimo povprečno isto stare otroke,
da včasih mal začnemo padati v tej proaktivnosti izven delovnega mesta. Se, jaz mislim, da za starostjo pač seveda tvoj nivo nekega, a veš, nekega tega pada. Meni je bilo zanimivo, ko sem jaz v Ljubljani imel otroka, ne, pa sem pač, smo mi dva imela relativno zgodi za ljubljanske razmere, jaz sem bil star 28 let, ona je bila 27 let stara, to zdaj sicer v kontekstu moje mame ne bi bilo nič takega, ampak recimo v kontekstu neke normalne ljubljanske družine, trenutno je pa to ful zgodi, ne. In tam se ti že recimo vidi, ko greš ti na igrišče, si šel kot 28-letnik, si ga pustil, da je tam se gungo, da je se furo po toboganu. En 36-letnik, ne, ga je pa čuval, kaj, če se pošalim, ker je vedel, da je to zadnj kogalaka sproducija. Ampak... Ja, ja, in tudi se mu je ful manj ljubilo in je tudi ful bilo bolj, ej, dej ne zdaj ti to delati, ker jaz ne bom šel za tabo tam na tisto tobogan, ne bom jaz zdaj z tebe tam čuval, jaz imam probleme s kolki, jaz imam probleme s koleni, jaz ne bom za tabo laziti po toboganu. Ne. To se mi zdi, da je itak neka naravna pot. Hkrati je pa tudi naravna pot, a veš, kaj se mi zdi? Recimo, jaz, ko sem bil ful mlad, sem bil tak, ja, valjda, spimo na tleh v planinski koči, spimo v goši, spimo to, nič, a veš, nič se ti ne zdi. Zdaj že kar malo cenim, no, da če grem nekam v tujino, ne, če grem nekam v tujino, pa da ti pošle ena firma taksi tja, pa da nisi glih na prevozih, pa na štop, pa da, a ne, tek se mogoče ti tudi kot oseba, ti je vedno manj to nek izziv, vedno bolj imaš rad neko zanesljivost, pa da te ne bo skrbelo, pa da bo v redu. In se pol tudi, až to se tudi pozna pri teh vlogah, ki ti sprejemaš, ker ne moš biti ti celo življenje entertainer. Naj, mene pogosto vpraša, ne vem, a se ti vidiš zdaj bolj v stand-upu kot v matematiki, a boš ti zdaj postal sam stand-up komik, pa sem vedno tak... Jaz vidim sebe kot matematika do konca življenja, se vidim. Zato, ker pač se mi zdi, da to je tudi, ko si star 50-60 let, ti še vedno lahko predavaš študentom, še vedno lahko kvalitetno pedagoško delaš. Ampak jaz stand-up komik čez 10 let. To je pa težko vprašanje. Ne? Zdaj, če bom jaz se uspel toliko razviti, pa toliko biti nekak prodoren, pa poznan, da bom lahko vsake par let imel monokomedijo, pa da me bojo ljudje prišli gledati v gledališče, pa bojo kupili karto, pa bojo tiho, ko bom jaz govoril, pol bom jaz mogoč zajadil bolj v to. Če se je pa zgodilo, da bom jaz se mogel vrnat v to vlogo, ko sem imel pred, recimo, samostojno predstavo, da bom hodil po Abrahamih, pa po zaključkih od fir. A si delal to? Ja, to je bila moja, veš, to je bila moja prvih 8-9 let je bilo to je moja karjera. Ne. V bistvu tako sem jaz prišel do te točke. Ne. Po Abrahamih, po zaključkih, po študentskih klubih, po mladinskih centrih, nekaj, kar smo delali včasih, zato ker je bilo uno rock and roll, ali škar te ne ubijete jača. Ne. To te zdaj ne zanima več. Ja, to ti je tudi in ti je tudi v resnici napor. Ne. In v resnici tudi sam vidim zdaj, da recimo sem že v tisti fazi, ko tudi dobim kak klic tak navdušen, ko, veš, ko čuješ, da so se na drugi strani par prostovoljcev mladih spomnalo, gremo mi nekaj narediti, bomo mi tega Kuzmana poklicali, pa bo on pol že nekaj, ne? Da tudi včasih mal zavrnem, ker se mi zdi, a veš, ne vem, a so oni tam na drugi strani fajn poštudirali, pa nočem jaz zdaj tega stresa doživljati, jaz bi rad, da vem, da ko bom tja prišel, ne bo zdaj, bom jaz videl, joj, oni pa sploh ne vejo, kaj delajo, pa moram zdaj jaz še nekaj zrihtati, da bo tole sploh zgledalo dostojno, ne, tek, a veš, včasih se drugi, sploh pri kakih dobrodelnih stvarih, pol te tam vržejo neko telovadnico, pa na koncu zberajo 30 evrov, pa si misliš, le, če bi mi rekli, naj dam 100 evrov, jaz bi vam jih dal, ne, a veš, mislim, bi mi bilo lažje, kot pa iti na drug konc Slovenije, se mater za pol ure za to, da smo mi zdaj teh 30 evrov zbrali, ne. In tudi sam vidim, až, da si pol mogoč mal, ti je standard, to vdobje, ki ga potrebuješ pri svoji dejavnosti, a ne, ti je tudi tak, ti je postane pomembno, a ne. Plus tega, da mal, a veš, da tudi mal si misliš, vse to je tak zelo zlajna in stavka, ampak si misliš, veš, ono, ja, po 10 let smo se matali, nismo se matali zato, da bomo zdaj še vedno delali tisto, kar, a ne. Dočim pa, da se razumemo, jaz podpiram vsake eksperimentiranje, sam pač jaz mogoče osebno, ker že sem v fazi življenja, ko moram mal zbirati, kaj lahko delam, pa kaj ne. A veš, ne morem zdaj vsakič, ko me kličejo, če bi šel v en odbor ali pa eno komisijo ali pa v en projekt, moram malo vjeti, tak moram malo vrjeti v tisto idejo, da me potegne zav, ne morem zdaj čist se. Se mi pa zdi, da pa vedno večjo vlogo pa dobiva disciplina s tem, s starostjo, ne? Ej, ful, mislim, zdaj, jaz sicer nisem zdaj ta človek, ko ga ti pogledaš na sliki, pa bi rekel, o, ta pa zgleda,
ima vsako mišico svojega telesa preštudirano, pa na pravem mestu nisem, ne. Ne morem, nekako mi tudi zelo redko rata imeti ta življenjska obdobja, ko je vse postavljeno tam. Ni pa, da se jaz ne trudim. Jaz se res trudim, ker se zavedam tega pomena. Ne? Ker se zavedam pomena, da jaz najbolj funkcioniram, ko nisem pod stresom, ko sem fizično fit, ko nisem zanemarjen tudi, da imam to neko, ne kondicijo ali pa lepoto ali pa fizično lepoto, ampak da imam neko fizično pripravljenost, da redno se rekreiram, da imam neke stvari, ko me sprostijo, ne? Pa ko v bistvu vem, kaj delam. Takrat sem jaz nekako najbolj, ko imam nek ta checklist, ki počasi dobiva neke kljukice, to mene najbolj tek pomirja in pa mi je tudi ono, ko se zjutraj zbudim, nisem prazen, nisem, kaj bomo pa zdaj delali, joj, krize so, ne vem kaj, zdaj pa se bo svet porušil, ampak si tek, danes imamo to, okay, gremo v to. Ne? Je pa res, da pač meni se recimo zdaj v zadnjih letih sto predstavo se mi je, eno obdobje se mi je prav porušilo vse skupaj. Ne? Preselili smo se z družino v Velenje, avtomatsko sem imel ful več vožnje, pa so začele biti še predstave, zvečer sem se še zvečer vozil, včasih sem v Ljubljani ostajal, ful sem bil v avtu, seveda ta prva stvar, ki jo oduzameš v takem procesu, je rekreacija, zaradi tega, ker pač, če si že doma, ne moreš zdaj še reči, da greš še v fitness, moraš pač biti bolj z družino pa z otroki, a ne? In recimo sem bil pred enim letom, ko je štartala ta epidemija, sem bil jaz tek izmozgan, ne? Tek prav zmaten sem bil, nisem imel nega kreativnega navdiha, ko se je pa zdaj ta COVID začel, sem pa nekak po prvih parih mesecih sem mal bil negotov, pa mi je bilo vse kar precej stresno, kaj zdaj bo, kaj sploh smo mi delali v življenju do zdaj, kaj smo sploh še lahko delali, pol nekje jeseni. Smo pa začeli vsi tudi malo živeti s tem in se je pa spet ta energija našla, sem začel tudi sam izkoriščati ta čas, ki je kar naenkrat nastal, ni bilo več vožnje v Ljubljano, ker delam nadaljavo, ni bilo toliko večernih aktivnosti, toliko nastopov, bilo je nekaj prek Zooma, ampak kar naenkrat sem lahko spet zajadil in sem zdaj recimo ful ponosen, ker sem sprav v tem času malo bolj fit sem postavil in res z nekim takim optimizmom gledam na to, da se bo pa zdaj mogoče malo sprostile stvari, pa da bo čas za nekaj novega. Ne? V bistvu ta neka pauza, ki jo je narava priskrbela temu planetu, je tudi meni zelo dobro dala. Ti je v bistvu dela, en kot en dar, če te prav razumem. Ta, tako, kot en dar. Za tvoj osebnostni razvoj, ali kaj? Tako, ja, ali pa za tisto situacijo, ki je jaz njes prej bil, ko sem bil že malo zakisan, malo preveč, je zdaj v bistvu narava poskrbela, da sem jaz smel malo. Seveda, jaz bi mogel sam si to vzeti, ne bi smela me narava prisiliti v to, pa ne bi smela narava še 6 milijard drugih ljudi zjavno groziti za to, da je mene ustavila. Vse za rešitev tebe. Ja, za rešitev mene. To ni bilo najbolj fajn, ampak ja, drugače pa če priznam, pa se v bistvu zdaj počutim po enem letu epidemije boljš, kot sem se pa počutil prej. Bi pa prepomnil, no, ko govorijo o teh gorečih grmih, pa o ljudeh, ki te lahko inspirirajo, recimo med stand-up komiki, Jerry Seinfeld velja za človeka, ki je najbolj nekak, ali pa vsaj najbolj prodaja zgodbo discipliniranosti. Ne? Marski je komik tudi za nalaž malo prodaja to, da njemu se itak ne ljubi nič. Da. Recimo Jerry Seinfeld je pa ta športni tip, ta jakov fak, kaliber človeka, veš, ko reče, ja, samo velik treninga, daje rezultate. Ne? In on je pred časom posnel en podcast. Zagotovo bo, če bote dali Jerry Seinfeld podcast, eden prvih, ne? Mislim, Tim Hogan, ali kdo je že tist, ki ga intervjuje, tudi zelo znan podcaster. In recimo, to je za poslušati. Ne? To je za poslušati, zdaj, če je vse, kar govori res, kako je on razvil to neko svojo rutino, kako ima v te neke svoje rutine, ima recimo 8-12 no phone policy, ne? To je pač od 8 do 12, ne dviguje telefona, ne piše e-mailov, ni dosegljiv, sestanke ima samim seboj, to je zato, da si v urnik da od 8 do 12, jaz nimam časa za druge ljudi, ne? To je nimam pač, in tudi, če ga nekdo vpraša, se lahko dobiva, če mu bo rekel, joj, ne morem, ker pišem, mu bo rekel, a pa res ne bi mogel, no, pa se si vzam 15 minut nama vzela, pa bo že mogoč nagen k temu, če pa reče, ne, imam sestanek, pa ljudje, ob 12 pa lahk, ob 12 pa lahk, ni problem, ne. To in pol tudi recimo razloži, ki je on, kako ima strategijo glede fizične aktivnosti, tudi recimo sama osebnega trenerja in ima tok pa tok treningov na dan, mislim na teden, pol ima recimo neko strategijo, da kar ustvarja, nikoli ne dela doma,
da ima posebej pisarno in gre tja in da ko on pride v to pisarno, so njegovi možgani že navajeni, da to je pa okolje, kjer bo on neki novega delo in da v bistvu avtomatsko kamot preklopi v neko delo in potem, ko gre iz pisarne, delo pusti tam. In pa recimo še ena stvar je pa ta, da ko neki novega naredi, vedno da temu 24 ur časa. Torej, nikoli ne gre čez pol ure prebrati, pa reči, to je bilo vse za noč, pa vrže list stran. Vedno pusti 24 ur in se nič ne dela s tem in pol naslednja naredi neko tako tehno evalvacijo, kaj je bilo. In ko sem recimo jaz to poslušal, je bilo tak, javiš, sounds like a plan for me. Tak, to, ideal, to, to je nek ideal, ki bi za mene funkcioniral, ki bi se mu jaz hotel približati. Je pa res, da pač znotri mojih nekih omejitev, življenjskih, ne morem priti k temu idealu, ampak recimo, zdel se mi je pa to tak zelo idealna scenaj za človeka, pa, ki hoče kreativno delati. En tak element je pa tudi fokus, ne, zdaj, ko sva govorila o vseh teh tvojih vlogah, pa kako jih uspeš z disciplino ali pa z nedisciplino zmanagirati, en se zdi ta skupni imenovalec, pa tebe še kot matematika najlažje o skupnih imenovalcih sprašujem. Tako. Kaj je skupni imenovalec vsega tega? Kaj je tisto skupno, kar imajo vse te stvari? Tukaj se po moje skriva tudi tvoje poslanstvo. No? Kreativa, no? A veš, to, da pišeš neko knjigo, ki je pred tabo ni noben pisal, to je, da na koncu mogoče ljudje reče, wow, kak si se pa tega spomnil. To je mogoče tist, a veš, ta originalnost je nek ta skupni imenovalec, ki te najbolj žene naprej. Zdaj, seveda pa je tudi nek ta odziv. Ne? To je recimo, pa spoh kot stand-up komik, jaz to vedno povem. Nastopal sem v ful veliko oblikah, od predavatla, od nekoga, ki je bil sam animator, do nekoga, ki je pel na odru, ki je igral na odru, pa do tega, da sem delal stand-up. Stand-up je droga. To je tako, da bi ti zdaj imel tale podcast in bi ti po vsakem dobrem vprašanju nekdo zaplosko pa rekel, bravo, Matej, to si pa super vprašal. Ali pa da bi ljudem, ki zdaj poslušajo ta podcast, vsake 5 sekund nekdo potepla po glavi in rekel, viš, no, pametno si se odločil, da to poslušaš. Ne? Ti tam dobiš res instant feedback. Ne? Instant ta feedback, ki te hrani, ta pozornost, ta smeh, ta aplavz tebe direkt na hrani. In je v bistvu to je tisto nekaj, kar je skupni imenovalec tvojega dela. Mogoče, da ti ne rabiš več tistega, da bi tep nekdo rekel, joj, ti si pa tak fajn, to, kar pa ti delaš, je pa tak super, ampak lahko to z svojim delom sam postaviš na ogled in potem dobiš nazaj, tudi če ne dobiš v taki eksplicitni obliki, pa nekak začutiš. Tudi če je nek projekt si naredil, pa ni noben zdaj ti dal zlatega priznanja za nekaj, pa ti vsem veš. Ne? Ti nekak čutiš, ali se ljudje začnejo o tem pogovarjati, ali začnejo to kritizirati, ali začnejo... Ampak postal si gosip. In če si ti postal gosip, če si ti postal govorica, nekaj, kar se komentira, govori, to je bilo dobro. To je so ljudje opazili to, kar si naredil. Ne glede na to, da zdaj šimfa je bilo okay, ne? In... Pa se res to hraniš tem feedbackom prav, ali ti je pač samo neka povratna zanka tako? Mislim, tukaj je malo celo nevarno, da bi se človek preveč hranil s feedbackom. Ne? Ne bom ti zdaj rekel, da jaz zdaj pol izključno po magnitudi feedbacka zbiram dejavnosti, ki se jih lotevam. Ne? Pač imaš različne oblike zadovoljstva. Ne? Recimo, jaz imam itak ta dva glavna biznisa, ki se jih vrem, sta diametralno nasprotna. Ne? Tak, če ti rata pa stand-upu poveja dobro joke, se ti zasmijo takoj, tam so, dobiš takoj, ne, pa tam matematika pa pišeš eno raziskavo, eno leto pa pol in pol ga objaviš v neki reviji in oni pol rabijo 2 leti, da to se odločijo, je dost dobro za njih ali ni in pol izdajo in pol greš po 2 mesecih pogledati in vidiš, da je bilo 37 ogledov, ne, pa od tega je verjetno še kjer na robe kliknu, ne, pač ni... In pol ti mogoče nekaj, čez 3 leta ti nekdo, ali pa nekdo, ki se je za podcast pripravljal, ne? In čez 3 leta ti nekdo na eni konferenci reče, čuj, sem pa bral tist tvoj članek, veš, tisto pa fajn poštudiral, ne? Ni tega, ne? Ampak sen pa je recimo v tem pogledu pa matematiki pa je neko tako enigmatično zadovoljstvo, ne? To je pa tako tiho zadovoljstvo, da ti nekaj je ful težko, pa noben ne zna rešiti, pa ti se ukvarjaš s tem mesece in pišiš in piliš in pol, ko daš to od sebe, je neko to zadovoljstvo, glej, jaz zdaj to vem, da je dober, vse ne rabim, da mi kje reče, ampak je pa dober, a ne, tako oziroma to sem jaz preštudiral in wow, a ne, tako si, je pač drugačne vrste zadovoljstvo, tako da ne bi zdaj rekel, da je sam magnituda feedbacka važna, seveda pa je po dobrem nastopu naslednjo jutro je vedno fajn pisati. Ne? Ampak si dober rekel in kar izstrelil si to kreativa, si rekel ustvarjalnost. Ja, ja. To imata pa oboje, ne?
Toma pa in matematika, Toma, ja, in stand-up, in še uni vsi umestni tvoji, ja. Diapozon tvojih ostalih umestnih aktivnosti, od ja. planincev ja, do... Tudi matematika, recimo, tudi recimo predavanje matematike, kot tak, jaz sem tudi ful z veseljem učim, ne. Jaz nimam, nimam tega, recimo, ko imajo močki raziskovalci to, da oni bi tak sam raziskovali, pa jih pa vržel še učenje, pa moje učiti, pa trpijo, ne, jaz to ne, ne. Meni pač včasih mi tudi... To je ful dober izziv, recimo izziv, ki sem ga dobil, ko sem šel na TV devat uganke, je bil pa glih to. Ful te TV omeji, ti imaš 3 minute, da poveš eno uganko in da razložiš in da ljudje doma rečejo, to ni bilo kar neki. To sem dejansko malo razumel. Ne, to je ful težko. Ne, pač probite, doma vzamte eno uganko, pa probite v 3 minutah nekomu razložiti. To ni lahko, ne, ampak je pa izziv. Ne, in to je pa pol, a veš, tisto, ko... Te spet... no, je bila tudi na tvoja voditeljca zelo dojemljiva, se mi zdi. Ja, ja, mislim, zelo smo štartali na tak način, dej ne ti preveč probati biti pameten, ker mi smo tu vsem televizija, ki vemo, kaj delamo. Dej ti lepo nas posluši, pa ti bomo mi povedli, kako to zgleda, pa kako se to na televiziji dela. A veš, jaz pa po naravi sem tak, da zdaj, če ošti meni zdaj ta meko, ti pa zdaj sam tak deli, kot je nekdo rekel, bom norel vse. Mogoče bom lahko enkrat, dvakrat lahko nekaj, ampak pa bom pa jaz... Pa to bi bilo boljši, če bi vi mene poslušali. To je sve, kak je treba narediti. Ne, in zelo hitro je to že začelo pri meni malo eksplodiravati in pol se spomnim, da je bil tam en režiser, ki me tudi ona me je pelala k tistemu režiserju, tako kako češ, da se zdaj pa jaz še z njim malo pomenim, da bo pa on mogoče malo mene v kalupu in pol je pa on bil tak, dej mu pust malo, dej te probati zdaj malo to, malo bolj, a ne? In pol so mi pustili in ko so mi pa pustili, avtomatsko sem pa jaz pa zaživel tam noter, ne? Ker so mi pa pol pustili in pol smo nekak s časoma našli to ravnoteže, kaj je njim pomembno, kaj je men pomembno, kako to narediti in je pol iz tega ful dobro ratalo, ne? Ker potem so dejansko na koncu ali po eni sezoni ali po dveh sezonah si bili tak, wow, to pa ful preseglo pričakovanja, ker nismo imeli zdaj enega človeka, ki bi na koncu s PowerPointom povedal neko uganko, ampak je bil ta nek stik pa interakcija med vama, pa zgledalo je, kot da vaju dva sta, imata nek, da sta fenda, ki zdaj se malo bockata, ne, tak. Ampak, ali še bilo jih to potrebno za oboje, da so in men dali mal prišli v mojo smer, da me niso zdaj držali v eni kletki in da so mi ene parkrat razložili, ker se jaz tudi, mislim, vsaj za sebe upam, da lahko rečem, da sem dojemljiv, da predvsem tudi ena stvar, ko pa jo res, a veš, tudi gojim kot vrednoto, je kompromis, ne, to, da pač ti prisluhneš ljudem, kaj bi pa zdaj oni radi, pa kaj pa njih moti v teh zgodbah, ko da vodiš en izlet in pol ti eni mame ti pa povejo, da jim gre pa ful na živce, ko na izletih nikoli ni časa, da bi si šli pogledati kako znamenitost in pol pa ti rečeš, sicer meni se ne ljubi taj gore voditi, ampak bom pa dal zdaj to noter, zato da te mame ne bojo rekli, da nismo našli pogledati. Ne? To pa se mi zdi tudi pač ena vrednota, ko jaz govorim. Misliš, da je vsak človek lahko do te mere kreativen, oziroma kako vidiš človeka kot ustvarjalno bitje? Kaj lahko še naredimo, da smo bolj, koliko je potencijala v vsakmu od nas? Jaz imam velike te pogovore z ljudmi, ko rečejo, a veš, ko recimo ste kle navdušeno začnem razlagati o projektih, pa o stvarih, pa kak se treba tega lotiti, pa imam, a veš, pa mi rečejo ljudje, ja, sam štep je lahko, ti si pameten. Ti step je fajn, ko si pameten, pa se spomneš zadeve, kaj pa na jaz, ko mi pa ne gre, pa te stvari. Zdaj, deloma se jaz strinjam, res eno od mojih največjih darov, hvala komorkoli, ki mi ga je dal, je pač to, da sem se rodil s talentom za matematiko, pa z neko to energijo, a ne? Ampak vsem pa, kar pa je nezanemarljivo, je pa ta proces, to delo, ne? Ti si me spoznal na eni poti, na enem taboru, jaz sem pošel, recimo, tam ostal še 3 tedne, ker sem imel pa še eno skupino, pa še drugo skupino, res velikrat sem skočil v bazen, ne? Res sem velikrat šel, dejmo, kje enega rabimo, ko bi neki, dej bo Kuzman, pa ja, bo Kuzman, a veš, pa sem tudi se sam tega lotil, pa sem sam delal in to pa mislim, da pa je možno vsakmo. Ne? Zdaj, vsaj do te mire, kot smo prej govorila, da ima eksistenco zagotovljeno. Zdaj, če si ti človek, ko pač je doma, ima tako stanje, da ne gre drugačko, da ti v kavarni popovdne delaš, glej, z vsakim sopravico imaš biti neaktiven, sopravico imaš ne se sekirati, ker nimaš super učnih uspehov, pa knjig napisanih, ne, ker je pač
si depriviran in tvoje življenje ti ne dopušča, da bi še nekaj dodano ustvaril. Čisto razumem, ne? In tudi ful sočustvujem. Jaz vem, da sem bil ful naboljšen, ker nisem delal popoldne na McDonald'su, ampak sem delal prostovoljno v Planinski zvezi. To je meni, veliko boljšo zgodbo dalo. Ampak po drugi strani, če pa imaš ta background, če pa imaš pa nimaš zdaj, imaš neko službo ali pa imaš neko uredu, socialno status, pa imaš prosti čas, pa tega prostega časa ne izkoriščaš, pol pa v bistvu mislim, da nimaš izgovor. Mečeš stran. Ja, mečeš stran. To pomeni, pol pa če ne greš vsaj peš na rožnik ali pa če ne greš tam v eno društvo pogledati, kaj bi se dalo delati ali pa vsaj vsaj gledati neke stvari, ko te zanimajo, pol pač meče stran, pol pa dejansko bi zamenil tvoj life z unim, ki mora v McDonald'su delati, ker mogoče pa on v tvojem life boljši izkoristil. Če se zdaj vrnem na to družinsko, to je tist največji strah tudi tebe kot fote ali pa kot enega starša. Je vedno tisto, ti veš, kak si prišel do tega, ti veš, da ti ni bilo lahko, da si mogel se mate, da si ustvaril in zdaj tvoji otroci pa imajo. Ne? A bojo oni dovolj lačni uspeha, da bojo nekaj naredili sebe, ali bojo zdaj zaradi tega, ker jim ni bilo treba jamrali, ker pač se jim bo zdelo, da itak niso imeli možnosti. Pa boš ti govoril, ne, ti si glih imel možnost. Ne? No, sam veš kaj, v mojem glih tem simbolu gorečega grma je pa to, da je ta grm gori in ne zgori in je malo čudežen in te zaradi tega privlači. Se pravi, prvi je on, ki te pokliče. Nisi prvi ti, ki se zbrcneš v svojo rit. Ne? Najprej je on, ki te pokliče in potem si ti. Ne? Ampak me zanima zdaj, kaj so bili zate taki goreči grmi. Jaz mislim, da tek ena taka res vodilna oseba v mojemu lajfu je bil vse in kakorkoli ljudje bežimo od staršev, je bil tak moj oče. Ne? Ko jaz pogledam, njegovo življenje pa svoje življenje je to tak copy-paste pol z tem retuširanjem. A veš, uno, ko pač tam ena slika je ful slaba, ampak pol pa on, tam je bil sam profesor, pol pa to pobrišeš, pa daš doktor na matematike. Pa on je tam sam govoril vice na izletih, ampak ti pa zdaj tek stand-up komik. Ne? Sam taka photoshopirana verzija njegovega življenja. Ne? In on se mi zdi, da je imel tak nek velik vpliv v tem pogledu, da je tek nekak me znal glih spravo imel nekega takega bockanja, pa nega tega odnosa, češ, se meni to ni važno, se ti tek ne moš, v tem smislu, da je mene znal to, da sem zagrabil. Recimo, kak sem jaz postal načelnik mladinskega odseka, je bilo, da so meni rekli, če bi bil, pa nisem hotel biti, pa mi je foto rekel, se ti tek ne bi bil primeren. In tam je bil pa tista točka za mene, ko se, kaj, bom, in ne sam, da bom ful dobro. Ta neka, bom jaz dokazal zdaj to svetu. In recimo, zelo dobro je, da tem valu zajadil tudi Bojan Ratovnik, svega prej omenila, on je bil tudi najmlajši predsednik Planinske zveze Slovenije. V tistem času, ko smo se mi da spoznala, malo kasneje postal, je po dolgih letih tega, tako bi rekel, enega tega zelo markantnega predsednika iz prestola vrgu, no, tega, ko je bil zelo dolgo časa, zelo tak bolj monarhija je bila to, no, in ga je vrgu. In on je tudi, recimo, meni bil vedno tak, vsaj v tistih letih, ko smo se midva spoznala, se mi zdi, da je bil tek ena taka, 8 let je bil starejši od mene, skozi smo gledal, kaj on dela, pa kaj on dosega in se mi zdi, jaz sem to šel po njegovi poti, jaz sem to še prej ko on, ne? In je recimo bil nekak tak ena tak predhodnik, a veš, ko si šel za njim, je pa res, da sem jaz potem v nekem trenutku zdaj, recimo, sem skrenil neke druge sfere svoje snajdo in tudi, recimo, jaz osebno vem, da ne bom šel v pot funkcionarstva. Ne? Recimo, jaz sem se zdaj to vse podločil zelo močno v zadnjih parih letih, da meni biti funkcionar ne odgovarja, zdaj tega, ker meni je ful lažje delati projekte, nekaj, kar je treba narediti, pa kar ima jasen cilj, pa konc, ne pa biti odgovoren za širok razvoj, a veš, kaj misli tako, da ne zdaj biti... Bazene rabeš, ne? Ja, ne biti zdaj nek minister, ki mu pol vsi ob interpelaciji očitajo vse, kar bi na tem področju moglo biti naredo, čeprav vejo, da je nerealno, pa ne vem. Kaj te pa privlačali pri takih ljudeh, pri očetu pa pri tem obojeno? A veš kaj, recimo jaz, ena stvar, ko jaz ful pogosto rečem, je, če nimaš svojih načrtov, postaneš del načrta od enega drugega. Tak, če bi mogel en pregovor jaz napisati v Biblijo pregovor, jaz bi ta pregovor napisal. To je jaz tak, imam to prepričanje, da če ti ne veš, kaj bi rad,
je zelo, zelo velika verjetnost, da boš pač pol, te bo nekje eni drugi ljudje potegnali noter, ne, in boš pol tam noter in pol ne boš več zadovoljen, ker ti ne boš delal nekaj, kaj bi ti rad, sam po drugi strani pa ne boš šel ven, ker pol pa niti tega ne boš imel in boš pol ujet v neko svojo nesrečo. Ne. To je treba imeti svoj načrt in ona dva se mi zdi, da ste imela, a veš, da ste vedno imela tek svoj načrt, recimo tek, Bojan spoh je bil tak šok, da če si njemu recimo prišel z neko temo, recimo, da se neka nova stvar začela, recimo, ti jim dal za primer, pridejo turni kolesari v Planinsko zvezo Slovenije. Torej, oni bi radi hodili s bicikli po planinskih poteh. Kaj boš naredil? A boš ti rekel, ja, ne, planinci smo samo ljudje, ki hodimo v hribe in turno kolesarstvo nima kaj zadelati, to mi prepovedujemo. Pol na drugi strani bo rekli, oni kaj pa turno smučanje, kako se pa, zakaj se pa hvalite, da je Davo Karničar smučil dol iz Everesta kot prvi človek na svetu, to vam je pa fajn, pa boš malo v dilemi. Pa po drugi strani se boš vprašal, a bojo oni nehali furati bicikl po slovenskih Alpah? A misliš, da zdaj, ko boš ti rekel, mi prepovedujemo, bojo pa oni nehali? Ja, verjetno ne bojo, oni bojo verjetno še vedno snemali YouTube videe, pa jih bojo devali, pa bo imelo to fulo gledo, pa bo vedno več mladih, ko bojo hoteli to delati. Ja, kaj je pol pametna pot? Ja, dejmo jih mi vzeti k sebi, pa z njimi začeti razvijati to zgodbo, pa z njimi probati narediti nek dialog, pa se z njimi dogovarjati, pa naj oni skrbijo za to, da se bojo njihovi programi usmirali v to, da ne moreš se povsod voziti, lahko se vozimo po teh, pa če se vozimo, moramo na tak način. Torej, ti boš začel regulirati eno tako dejavnost, ki bi sicer itak obstajala pa bila nekje zuni, jo boš začel regulirati in jo voziti v sklad svojo doktrino, kaj je zagotovo boljši princip, kot pa da jih ti odrežeš. Ne? A veš, to je bila ena taka stvar, ko mi je on zelo, zelo jasno, ko sem ga jaz vprašal glede tega, pa sem mogoče bolj bil ta konzervativc, to ne bo, bolj ta bil, ki se, recimo mi je on tek povedal. In sem pa tudi videl, da so oni, kot recimo, ko je bil predsednik Planinske zveze, da so oni šli v to foro, gremo mi ustanoviti komisijo, tak, a veš, me je mogoče to prevlačilo, da sem videl, aha, on pa ima načrt, a veš, on pa ima ta načrt in ima neko vizijo in zadevo bolj tek, bolj vidi ta nek končni cilj in pol, ko ima ta končni cilj, ve, kaj treba nekak podrediti. A na tek, ko imaš ti en končni cilj, to je tako, če pišeš neko predstavo ali pa knjigo, če ti nekak veš, kaj bo konc, se pol že vse ostalo sestavi. Ne? In to me je pač recimo prevlačilo. Ne? In kaj pa pri očetu? Le, moj fotel ni bil rocker. Ne? In jaz, ko sem začel špilati v bendih, jaz sem tista muška je bila res grozna za poslušati. Za čez 10 let si jo dati gor, pa reč, kaj so pa tule mi poskušali, a veš, res je bilo grozno, ampak recimo jaz imam to v spominu, da mi smo živeli izven Velenja, torej mi nismo živeli čisto v centru Velenja in ko sem šel na te vaje, on me je mogel pelati. In on je imel milijon priložnosti, da bi rekel, ej, ta tvoja muska, no. To pa res. Mislim, če ti misliš to delati, hod peš na vajek. Ne se pa res ne ljubi tebe voziti tja za to, za te neumnosti, ampak, a veš, rekel, ja, vedno, pač, hočeš ti to delati, jaz te bom pelil. Mogoče ta mentaliteta, ko bi jo tudi jaz kot fotel rad imel, je tisto, veš, ono, če tvoj otrok hoče nekaj delati, pa če tudi se tebi to zdi neumno, pust mu, ker še vedno je boljš, da hoče nekaj delati, kot pa da je totalen anemik, ki bi doma sedel, pa jamel, kak je svet brezvezen, ker nima on kot 10-letnik nič na tem svetu za delati. Ne. Jaz enkrat sem, v diplomi recimo sem imel to, da sta, moja starša sta poskrbela, da je moj life bil kot laboratorijske vaje z veliki eksperimenti. Ja, veš, ko je bilo teh pač, tukaj imate, probite, požgite se, mislim, zažgite se s kislino, malo prste, malo naj kaj eksplodira in pol, a ne, mogoče vam pa rata narediti en avto na elektriko na koncu, a veš, teh pač. Je pa pol oče umrl pred par let in pol si mu to profesor Kuzman mlajši, ne? Predstava je delno tudi na to. Ja, ko sva govorila o tem, kako je fajn, ko imaš ti fokus, pa ko imaš konc, ne, za projekte, pa za predstave. Jaz sem predstavo začel pisati še malo prej, ne, preden je moj oče zbolel. Moj oče je dobil raka, za božič smo še bili skupaj, je še bilo vse v redu, 6. marca je umrl. To je res, v 3 mesecih se je zgodilo vse zelo na hitro. In jaz sem tam nekje glih okoli mnoga leta, je bila ta neka
bomo mi delali stand-up predstavo o šoli, na neki učiteljski poklic, neki taga. Ne? Pa, pa recimo moj oče umrl, je bil pa tak ta moment, ok, zdaj pa res moramo to narediti. Ne? Zdaj pa je, pač to je pa zdaj dalo temu vprašanju, zakaj delamo to, je dalo odgovor, evo, za to in o čem hočemo zares govoriti, o tem. Ne? In tudi polje, ja veš, polje takrat je tista predstava dobila ful neko tako hrbtenico, ker je bilo tako vse jasno. Na koncu je bistveno to pač, da to je predstava profesor Kuzman mlajši, govori pa tudi o profesor Kuzmanu starejšemu, ki govori o tem, kak se učiteljski poklic prenaša iz generacije v generacijo, kak voditelji rojevajo nove voditelje, dober voditelj vedno za sabo pusti novega voditelja, ki nadaljuje novo delo, njegovo delo ne, in kak je to en tak krok, ki se kar vrti in dela svet boljši. Ne. In pol, ko smo, veš, ko je to nekak prišlo in ko je bila tudi ta čustveni moment, ko kar nekaj ta predstava ni bilo sam ha, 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 plonkamo pa učiteljce zafrkavamo, pa ki je bilo tak na koncu, imamo nekaj zapovedati, kar ljudi gane, je pa pač se vse skupaj izložilo v nekaj taga, kar je pač zdaj popoln paketno. To je pa res tako, nisem vedel, da je ta tvoja predstava toliko povezana z vsebino tega podcasta v resnici. Ja, v bistvu je. Sej še vedno je zelo tak skeči, zelo gre tako ta podcast mal levo, mal desno, pa pol vmes si že v eni ulici, pa če zakaj smo že tukaj postala, ne? Pa kaj že jaz hočem povedati, pa se pa vrneš pa nekak, In tudi tako bi zaključil z vprašanjem, kaj pa ti, ko si govoril, kaj je oče za sabo pustil, tebe in še kaj? Kaj bi pa ti rad za sabo pustil? Ko grem enkrat, ne vem, ali ko neham delati, ali se upokojim, ali ko umem, ali karkoli, da bi tak bil nek ta občutek, a veš, jaz sem recimo šel na očetov pogreb in takrat je bilo, jaz tak ganljiv moment je bil, ne, on je, bilo je 500 ali pa 1000 ljudi je prišlo, ne, in tak postavila se je nekih 30 društv planinskih je prišlo in se je postavilo, so imeli vsi neke te uniforme od svojih društv, veš, tak paleta pa tista častna straža, zelo tradicionalno, veš, kak bi rekel, tak neki, čemu bi se posmehoval, če ne bi tega, ki je umrl, osebno poznal, ne, neki, kaj bi rekel, to so pa te, veš, te vojaški pogrebi v Ameriki, ko v filmih vidiš, ko ustrelijo gor, ne, ampak vse je bila pa neka veličina, zato, ker to ni bilo narejeno, veš, ni bilo zdaj to, da je pa občina organizirala ta pogreb in je poklicala vse te ljudi, če bi lahko prosim prišli, ker moramo zdaj po nekem protokolu ta pogreb speljati. Ampak to so bili ljudje, ki so sami pač rekli, mi hočemo zdaj to ovekovečiti, to, kar se je zgodilo, to, kar je on nam dal, ne, in tako se mi je zelo, to je tak res lep način, kako zapustiti nekaj, ne, kako pol začutiti, da si nekaj, nekaj dal. Sicer ti na pogrebu ne moreš sam tega feedbacka. Ja, tebe imate ta feedback, vidim skušno. Ne boš tega feedbacka, pa res ne boš dobro na pogrebu. Mogoče pa posmrtno življenje. Ja, ampak, ne, ampak tek, a veš, ta občutek, da tek nekak, da si vstopil v življenja drugih in da si dal njim neko dodano vrednost, a veš, to je tisto, kar je, po mojo itak največ, kar lahko pustiš. A si jih zdaj za tist nek delček sekunde nasmejal ali pa za en večer, ko so res imeli slab dan, pa so gledali tvojo predstavo, pa si jih res nasmejal, pa si jim dal zamisliti, pa so nosili to še nekaj časa sabo, ali si jim popestril te karantenske čase, ko so za vse zelo črni, pa neumni, pa grozni, ne, pa si jim vrgul na Facebook neko stvar, ko je bilo, a ne, ali si jim dal, ne vem, na enem seminarju, si bil z njimi en teden, pa so se oni pol nekaj navdušili, pa so začeli neko svojo zgodbo pisati, ne, ampak da si bil goreči grm, da si bil ti goreči grm za nekoga. To sem zdaj razmišljal, veš, ko sem razmišljal, kako se ti zahvaliti na koncu, pa sem razmišljal, a je res fora v dejanjih, da si ti enega nasmejil, pa da si mu polepšil večer, pa to, in sem prav razmišljal, zakaj sem jaz tebi hvaležen. In ti nisem, ampak sem ti hvaležen za tvoje značaj, za tvojo disciplino, za tvoje veselje, za tvojo osebnost, za to, kar si. In tudi ti, ko si govoril o očetu pa o Bojanu, ti si govoril o dveh celih osebnostih, ne? Ne o posameznem dejanju. Vse so zgodbe v življenju, ko se zgodijo, ko je tako ono, ja, pa je bil tam neka boga družina in pol je en dobrotnik prišel in jim je, a veš, jim je kupil in jim je spremenil življenje zavedno. Ne? Dobro, ok, to je ena zgodba, ne? Ampak to je zgodba, ki res mora se začeti v ekstremu, pa mora iti v en ekstrem. Ne? Naše zgodbe so pa ful bolj preproste, ne? Naše zgodbe so pa ful manj imajo teh, v matematičnem smislu, te nihanja amplitude so ful manjše, ne? So bolj gor pa dol. Ne?
Ampak vsem pa so posamezniki v našem lifeu, ki pa čečejo, ej, ko sem pa njega spoznal, sem pa malo začel drugače razmišljati. Pa tek to je bilo pa nekaj, kar je nekak pustilo na meni vtis, pa sej ne pomeni zdaj to, da si pa ti vsakič pomislil, kaj bi pa zdaj moj oče v tem trenutku naredil. Ne vem, zdaj sem recimo delal korona vizijo, ne, ta projekt. In to je bil tak projekt, ko recimo jaz neke finančne koristi od njega nisem imel, zaradi tega, ker je bilo itak, vse smo dobili neka sredstva za narediti, ampak ko si to razdelil med vse ustvarjalce, pet bendov je nastopalo, pa en je montiral, pa en je snemil, pa to, pa nekaj je bilo treba za reklamo narediti, nimaš neke koristi od tega, ne? Ampak kaj sam ta ideja, glede, te bendi so zdaj po enem letu spet nekje nastopali, pa so svojim fenom sporočili, mi smo še živi, še obstajamo, ne? Pa ti si jim dal nekaj, kaj lahko povejo, pa kjer lahko povejo, da bo se nekaj zgodilo, pa ljudje so to šli gledati, pa so rekli, joj, koliko fajn, en večer končno po drugem cajtu, da smo se vsi vseli dol, pa je bilo fajn, a veš, in to je pa, evo, to sem se spomnil, zdaj še eno zgodbo, ki bi rad povedal. Ko je bil prvi val epidemije, sem rekel, da pač jaz osebno sem ful zakrknil, tak res, takrat se spomnim, nisem mogel ustvarjati, moče sem bil še malo zmaten, še malo izgorel, tudi nisem vedel, kaj naj jaz povem. Jaz nisem hotel biti en matematik, ki pametuje po televiziji, koliko on ve, kaj je eksponentna funkcija, ne, ali pa nekaj. Ne. Po drugi strani nisem hotel zdaj tam neki javno, ne vem, biti nek dobrotnik ali pa ne vem kaj, neki. Prav zmeden, nisem vedel, kaj je zdaj moja funkcija, vedel sem, da je svet, država je v krizi, ljudje so v krizi, ljudje se ne počutijo fajn, ampak nisem znal pomagati. Ne. Imel sem pa soseda. Sosed je pa živel čez cesto in je bil nek Oberkrajner, tak v tem smislu, da ima nek ansambl. On je v nekem trenutku začel, takrat aprila, je začel se odločil, imel je teraso in je na teraso vsako soboto ob 7. zvečer dal zvočnike, synthesizer in je začel špilati. In to je bilo teko, a veš, teko one terasa bendi na te hrvaški obali. Ne? In pel je grozno. Mislim, ni, v ansamblu ne poje z razlogom. Ne, ampak tukaj je pač ga on pel. Ga imajo za druge. Ja, ga pa špila kitar. Ampak tukaj pa je on pel in je špilo in je to. In s časoma so se začeli ljudje spodi pod blokom zbirati, hoditi ob sobotah tja, tudi pivo so si prinesli, až takrat so bili že te lepi dnevi, epidemiološko je bilo vse varno, ker tudi ni bil zdaj tak hud vat, ni bilo zdaj tak hud big deal. Ampak, a veš, takrat se jaz tako spomnim, jaz sem si prav razmišljal sem o tistem človeku, da sem razmišljal, jo, jaz bi zdaj le ful rad bil on. Ne zato, da zaradi pozornosti, ampak nekdo, ki lahko to človeku da, veš, nekdo, ki... Ker nekaj prispeva. Ja, ker smo vsi smo v teh groznih cajtih, v bistvu nam je situacija vse vzela. Ne? Tek ne smemo nikamo iti, z nobenim se ne smeš družiti, ne smeš nikam, nič, nobene radosti nimaš, nisi imel v življenju, ne? Ali pa nimaš v življenju. Ne? Tek je pač res taka glupa situacija, vse si zgubil, kar si imel rad. Ne? In zdaj nekdo, ki ne zna ful dobro špilat, pa ne zna ful dobro pet, pa je vsem pripravljen zdaj tam raztegnat tisto, kar ima, in špilat, pa se ne sekirat, a je to zdaj dobro, kaj jaz delam, a bi jaz mogel bolj vaditi za to, da bi lahko, a bi jaz mogel samo tistih pet komadov, ko jih znam zašpilati, ne, on se ni obrnoval, on je dal gor, je špilo, jaz se spomnim, moja dva otroka smo šli po penice, une sladkorne, pa smo si jih pekli, a veš, gor na gorilniku, na balkonu, a veš, pa jaz sem si pivo odprl, pa teh in kak je ta človek zdaj v tem času, točno v tem trenutku, ko mi nekaj rabimo, ima nekaj za nas. Ne? In to se mi je zelo ful dobro in ful je še grozna zgodba naprej, ker je pač v drugem valu pa zbolel. In dejansko je dobil COVID in je potem čist shiral, tudi na Soči je bil v mest, kaj se to najhujšo možno obliko, ta človek dobil, in zdaj je prebolel. In tak se pač počasi vrača nazaj, ampak je bilo tako ono, tak se mi je zdelo, ko ga zdaj v drugem valu ni bilo, sem ga res pogrešil. Ne? In to je mogoče en tak moment, ko se zaveš uno tek, ej, če lahko daš neki, dej čim prej, zdako... Drugi val te lahko pobere. Ja, veš, drugi val tek, dej čim prej, ker mogoče ti bo ful žal, da enkrat nisi dal tisto, kar bi lahko dal. Ne? A šta je se bila taka grozna zgodba, tak, če bi umrl, bi pa res rekel človek, ej, to pa ni pošten svet, ne? To pa res ni bilo cool, ker on pa res... od vseh, ki smo, ne vem, dali pa ploskali za prostovoljce, pa dali štrudle pa malce pa to, ampak on je pač po moje tek dal skupnosti okoli sebe največ. Ne? Čeprav na tak zelo enostaven način. Hvala. Moje punce tudi še zdaj poslušaj, on CD, kaj si njega dal pred 10 let.
No, bom poskrbel, da bom dal še kaga. Lepo se naj, hvala za vse. Hvala tudi tebi.